Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes vam bom prebrala knjigico o nekoliko drugačnem krtku, ki ni črn, je razvajen in nekoliko drugačen. Pa prisluhnimo zgodbici z naslovom Mavrični krtek. Mama krtovka ni svojega mavričnega krtka rodila v temnem rovu kot ostale krtke. Rodila ga je na travniku, med travniškimi bilkami, prav takrat, ko se je na nebu prikazala mavrica. Zato se je njegova dlaka obarvala rdeče, rumeno in zeleno. Pravzaprav je postal ves pisan, kot je pisana mavrica. Njegovih 6 bratcev se mu je smejalo. Čohali so ga po trebuhu in se hihitali. Mavrični, mavrični, tako so ga držili. Dedek je zmajeval z glavo. In babica je morala 2-krat zamenjati očala. Pa je res mavrični. Mavričnemu krtku ni bilo čisto nič všeč, da je bil mavrični. Bil je nesrečen, ker ni črn. Tako kot je črnih njegovih 6 bratcev, ali pa tako kot so črni njegovi strici in tete. Ob večerih, ko si je česal svojo mavrično dlako, so mu tekle velike krtje solze. Pa le zakaj sem ravno jaz mavrični? Nekega dne je mama krtovka kupila 7 pisanih pižam za vseh svojih 7 krtkov. Takrat je mali mavrični krtek zajokal še bolj. Ne bom jo oblekal, ne bom! Črno hočem, črno kot je črna zemlja in kot je črna krtkova dlaka. Mami krtovki se je mavrični krtek zasmilil, vendar v vsej krti deželi ni bilo na prodaj nobene črne pižame. Prodajali so rdeče, modre in pisane, pa takšne z gumbi in brez. Črnih pa niso prodajali nikjer. Prosim, pojdi v Ameriko, tam prodajajo vse, je predlagal mavrični krtek. V Ameriko, so se čudili bratci. V Ameriko, sta se spraševala dedek in babica. V Ameriko, je pribil razočarani mavrični krtek. Tako se je mama krtovka nekega večera, ko je mavrični krtek spet točil solze, odločila, da pojde v Ameriko. Obula je močne čevlje, takšne, ki so primerni celo za najdaljše rove. Dedek pa ji je primaknil zlatnik. Rila je dolgo, Amerika je namreč daleč, rovov pa kar ni hotelo biti konec. Po letu dni se je vendarle vrnila z vrečko. V vrečki je bila čisto prava črna pižama za mavričnega krtka. Dedek in babica sta zaploskala od sreče, ko jo je pomeril. Mavrični je pižamo nosil po dnevi in po noči. Po noči je v njej spal, po dnevi pa se je v njej sprehajal. Ko pa je čez nekaj časa dvignil hlačnico in malo zavihal rokav, je opazil svojo mavrično dlako. Še vedno sem mavrični, še vedno! Legel je na tla. Ne bom več vstal, je glasno rekel in zaprl oči. Prav takrat je na nebu zasijala mavrica. Jaz sem te pobarvala. Vsakih 100 let se zgodi tako. Nič ne slišim, je tulil mavrični krtek. Ali si že kdaj opazil, da se svetiš v temi? Ali si? Je še poskušala prijazna mavrica. Seveda sem opazil, seveda. Potem si lahko lučka. Lučka? Se je začudil mavrični krtek. Ja, lahko si lučka. Lučka za vse tiste črne krtke, ki ne vidijo dobro v temi, je zašepetala in izginila. Mavrični krtek je počasi vstal. Lahko sem lučka, je ponavljal vso pot do doma. Zdaj se mavrični krtek ni več sramoval svoje pisane dlake. Bolj ko je rasel, bolj se mu je svetila. Kadar so bili rovi najbolj črni in so bili tudi nekateri krtki silno črne bolje, je mavrični krtek zasvetil še posebej močno. Nekako tako kot lučka.